Kot sem vam obljubil, danes se bom lotil še te komponente. Govorim seveda o grelcu. Kadar ta odpove na sušilcu, sušilni stroj postane praktično neuporaben. Zakaj? Grelec je zadolžan za to, da zagreje to mokro perilo, vlaga iz perila se evaporizira in potem se bodisi kondenzira, če je kondenzacijski sušilnik, ali pač odide na plano, kolikor je odzračevalni. To seveda ne velja za modele oziroma sušilne stroje, ki delujejo na principu toplotne črpalke. Tam je sam proces sušenja nekoliko drugačen. Sam servis grelca ni tako zahteven, zato kar na delo. Pred popravilom vsake mašince potegnemo kabel iz električne napeljave. Preden se lotimo servisa grelca, se vedno prepričamo, v kolikor ima sušilni stroj takšno termično varovalko. Če je tale rdeč gumbek ven, to pomeni, da se je v preteklih sušenih sušilc pregrel. Zdaj, kaj je lahko razlog? Ali da se bodisi prenapolnil, preobremenil, ali pa to nakazuje na izrabljenost oziroma nemoč pogonskega kondenzatorja, ki žene motor. Ta motor žene in boben, in tudi to vetrnico, ki ustvarja ta pretok zraka. In če se to ne vrti dovolj hitro, grelci potem žgejo v to termično varovalko in puf, jo vrže ven, tako da če je tale gumbek ven, se ga stisne not, mašina bo delala dalje. Polagam pa na srce, takrat je obvezno treba preveriti, kaj se dogaja, da je prišlo do pregretja. To vam tudi pokažem v enem izmed prihodnjih videov. Torej, demontažo ohišja in delov, ki jih je treba prej dol vzeti, da pridemo do tega vročekrvneža, sem vam pokazal v prejšnjem videu, kjer kažem menjavo filca. Gre za identičen stroj. V tem primeru ima ta stroj torej nad vetrnico lociran grelec, 4 vijake in 2 zelo debeli žici. To so še cajti, ko niso šparali na materialih. Te 2 žici se takole odklopijo. Potem odvijemo vijake. To je super, če se nariram, to sem vam hotel povedati, pa sem kar praktično pokazal. Ko pade dol, potem ga je to lušen iskati, ampak ga bomo. Takole. In potem takole, počas, vse skupaj vzamemo ven. Malo je treba s prakso, zaradi tega, ker seveda je to ohišje tako narejen, da ga je treba malo po strani tako vzeti ven in potem to gre ven, ne. In to so te stvari, ki se tako fino grejejo, poskrbijo za vonj po zažganem in seveda tudi za potencialni požar. Aha, a veste, kao, ko bi iskanje šraufa le bilo tako enostavno. Kak magnet je super. O glavnem, grelc je danes tule naša zvezda. Tole je treba vse lepo lahko posesati. Lahko se pa to tudi naredi z samim čopičem. Sploh, če se je tule noter fejs nabral svinarije, tiste podreste s kakim zobotrebcom, s kako palčko, skratka ven spraviti, ampak zelo nežno, ker ta grela so seveda občutljiva. Evo ga, očiščen, tako tudi mora izgledati. Aha, no, samo tele lase še vzamemo ven. V glavnem, not ne sme biti popolnoma nič. Ravno zaradi tega, da ne bo pol kaj smrdel pa se žgal. Takole mora biti očiščen, prevoden in zdaj se lahko zmontira nazaj. Oziroma, kolikor je grelc bil za nič in ste mogli kupiti novega, se ga zdaj po takem postopku vrne v pravilno ležišče.
No, tak. Žice se vrnejo v prvotno pozicijo. To je zdaj pri teh sušilcih, pri ta novih je to tako speljan, da je treba stranico vzeti dol, pa potegniti kabel prek, ampak sistem je pa isti. V glavnem, ta je spodnji del, ki pride na vetrnico in ga je treba od spodaj tako not porinati pod strani, da se zahakla v take ušeska. Ok, vetrnica se lepo vrti. Zdaj pa je še tega vraga treba dati gor. No, to so taki ušeski, v katerih sem razlagal, ki so na spodnji strani. Je res treba pol ta spodno se matrati, pa po strani not dati, da se zahakla ta. Take so pač misli, smo fajn naredili, ne? Ja, veš, da. O glavnem, tu pa je zdaj tak, da je treba to dati višje gor, pa pol gledati, da se zahakla nadol. Of course. Takle. Ja, čudež božji, da tu pa je šlo čisto lepo. V redu. Evo, še tole damo gor po strani. Takle lepo. Malo švica, malo živcev, ampak stvar je zrihtana. No, takole, dragi moji, mašina je spedenana in pripravljena na mnoga leta nadaljne uporabe. Tole pa bo dober piknik pri sosed. Ful sem vesel, ko smo jo zrihtali, res, saga se je zaključila. O glavnem, sam, kar se grevca tiče, en sesavc, čopič, seveda orodje v tem primeru so bili križni izvijači, pa rokavice, ne bo porezanih prstov. Grevc na sušilcu, če se da spedenati, ja pa itak, da se ga da. Se vam je dopadel video, ne? No, ker vsi vse tak radi lajkamo in komentiramo, ste seveda vabljeni tudi k temu, prisrčno ste vabljeni tudi k deljenju in pa da se mi slučajno niste pozabili naročiti na naš YouTube kanal. Za konkretne vprašanja smo vam na voljo na Facebookovi strani Kam ste stari, kjer vam bomo serviseri rade volje priskočili na pomoč. Če se vam kje zalomi in prije teta panika na obisk, hitro skočite na našo spletno stran www.zeos.si, kjer najdete seznam dobrih serviserjev v Sloveniji. Vam pa povem, da se vam res splača slediti tudi našim preostalim akcijam na Facebookovi strani, še sem uporaben, ker saj veste. Itak, da se da.